Miesiczniak. Jure, zakaj si tako žalosten? Se ne veseliš šole? Saj se. Ne igraš se več na računalniku, tudi s frnikulami ne. Se je kaj zgodilo? Nič, ministric. Samo vrečko s frnikulami sem nekje izgubil. Po šoli jo bom poiskal. Aha. Kaj se ti je zgodilo, Jure? Nobenih prijateljev nimam. A, ali veste, kje je Jure? Kdo nama ga bo pomagal najti? Jure! Jure! Jurček! Kaj pa sediš tukaj kot kup nesreče? Se ti je kaj slabega zgodilo? Nekdo je ponaredil moj profil na internetu. Mišičnjaka so naredili iz mene. Osramotili so me in ponižali. Vsi so to že videli. Daj pa me je sram. To krivico bomo skupaj popravili, saj imaš dobre sošolce. Pokazali so nama, kdo se je spravil na te. Moje frnikule. Če vidite, da nekoga trpinčijo, to povejte odraslim. Če so dobri ljudje tiho, potem lahko zelo hitro zmaga.